Ravno tukaj v Moldaviji je ena priložnost, da v resnici mirno in trezno naslovimo vse te izzive, pred katerimi se danes nahajamo, in damo sporočilo enotnosti in miru. Samo ko stojimo enotno, lahko kot Evropa dosegamo rezultate. In hkrati bi se še zahvalil Moldaviji in njeni predsednici za to izjemno organizacijo. Naše sporočilo, pravi Moldavcem, vsem in Moldavkam pa je, da jih vidimo kot Evropejce in jim izrekamo dobrodošlico na njihovi evropski poti.